Zakaj pa se danes nahajamo na letališču? Pa že čez nekaj trenutkov, ko se vrnemo z prehoda po mestecu Lindau. Za svojo prvo točko ogleda si je naša ekipa izbrala 8,5 km oddaljeno mesto Lindau, do katerega se iz kampa najlažje pride kar z mestnim avtobusom. Kole noter pejmo, ne? Ja, ja. Ha? Ja. Ja, zdaj vas bom, od včeraj, največ sem se naučil včeraj, danes vas bom pa že pelil na ogled tega otočka, ne, da Lindava. Moraš dober vtis narediš z nemško knjigo tlele. Po kratkem posvetu so se podali proti središču skozi mogočno obzidje, ki je nekoč varovalo mesto na otoku, ki meri 0,68 kvadratnega kilometra in je povezan s kopnim preko mostu in železniške proge. Bavarsko mestece leži na vzhodni strani jezera Konstanz oziroma Bodensee. Res lično urejene ulice in uličice so s svojimi prečudovitimi in domiselno dekoriranimi trgovinicami dajale prijeten vtis. Danes predvsem turističnega mesta, poznanega tudi po vsakoletnih srečanjih Nobelovih nagrajencev že vse tam od 1951. Leta, otroškem festivalu in kongresu medicinske fizike. Vendar vrnimo se nekoliko v preteklost. Prvi zapis Meniha iz bližnjega St. Gallna omenja mestece na otoku že leta 882. Že v preteklosti je prejelo naziv Venice of Švabija oziroma tukajšnjih Benetk. Predvsem zaradi trgovine, ki se je preko glavnega pristanišča in še leta 1853 vzpostavljene železniške proge iz Minhna odvijala med mesti današnjih držav, ki obdajajo jezero. Ime naj bi dobilo mesto po lipovem listu, vendar o tem obstaja precej nasprotujočih si razlag. Intergrus, smo pa na Maximilian Strasse. Ti moramo iti naprej, ne? Okay. A tu gledamo v fronto, mislim, še mogoče, ja. Da pa zunaj se ni tudi lahko. Da ne vidiš, da ni... Ja, prečiti, ne? Jaz bi rekla, da je, bo, ja, da je tam dol jezero. Ja. Obala je za nami. Ja, za nami, ne? Jaz pa prav moramo iti. Do vode? Ja. Kje je na uno stran? Ja. Okay. Zdaj vidim, kako znaš nemško, da skozi knjigo na robu barvo držiš. On se slike gleda. Potem pa gremo še malo po te ulice, ki je interesantna, pa pol dol. Vsi objekti na otoku so pod spomeniškim varstvom. Ko se sprehodite po glavni Maximilianovi ulici, vam takoj ob pogledu na prečudovita pročelja starih hiš in mestnih vil 14. stoletja, mnogih stolpov in najstarejše otoške zgradbe preko 1000 let stare cerkve, hitro postane jasno zakaj. Tako lepo ohranjeno in vzdrževano staro arhitekturno jedro najdete le redko. Obrazno barvni ponudbi ličnih trgovinic pravzaprav hitro pozabite, da vas obdajajo nekaj stoletij stari objekti. Vendar pa se glavna turistična atrakcija skriva na drugi, zahodni strani otoka. Velik pir. A ni dober, lej, to je pa retro. To pa pošleš, no, komu, no, za, no. Komu pošleš. To pa, a veš, naši začetki avtodoma. Ne naši začetki, rečeš, to smo dobili, to je pa retro. Ne, kaj bodo si rekli? Te pa tujemo. Ne, tu rečeš, želim ti, da boš nekoč imel takega. Tako je. Učil te lahko, da veš takega. Ja. Na poti do pristanišča pa nikakor ne morete zgrešiti stare mestne hiše iz leta 1422, ki jo prepoznate po neverjetni poslikavi fasade. Hrani pa tudi preko 23 tisoč knjig od 14. stoletja naprej. Ob njej pa se nahaja znamenita lindavska fontana iz rdečega marmorja, zgrajena koncem 19. stoletja. Ponazarja življenje in delo tamkajšnjih prebivalcev. In tako pridemo do znamenitega lindavskega pristanišča. Misliš, da zato trobka ne zna sparkirati? Ne to, da nas pozdravlja. Pozdravlja nas, ne? Glej.
še nehal zdaj trobat, ne? Šest metrov visokemu bavarskemu levu, zaščitniku pristanišča, dela družbo na nasprotni strani tako imenovani Novi svetilnik, zgrajen leta 1856. S svojimi 33 metri višine daje obiskovalcem atraktivno razgledno točko, s katere se vidi celotno jezero in tudi mogočne Alpe v ozadju. Oba pa tvorita vhod v pristanišče, ki je danes predvsem namenjeno ladjam in novodobnim čovnom, ki so zamenjali nekoč nadvse imenitne stare parnike. Potniški kot tudi turistični transport potekata nepretrgoma in tako prepeljata po jezeru na tisoče obiskovalcev dnevno. Izgled marine je podoben tistim, ki smo jih sicer vajeni na morju. Lendav pa se poleg cerkva, muzejev, koncertne dvorane ponaša tudi staro jadralsko šolo, ki prenaša tradicijo in svoja znanja iz roda v rod. Po sprehajalnem obzidju ljubezni, ki so ga v celoti podrli in rekonstruirali, se odpravite proti glavni promenadi. Na desni strani je urejeno manjše kopališče, ki se nahaja tik pod prelepim botaničnim vrtom, skozi katerega vodi sprehajalna pot okoli otoka. Glavna promenada se jasno bohoti s prečudovitimi hoteli in dragimi restauracijami, ki že stoletja skrbijo za lačne obiskovalce. Na koncu pa se nahajajo pristaniška, avtobusna in železniška postaja. Najstarejši bavarski svetilnik iz 13. stoletja, imenovan Mangturm, je tretja, najstarejša in hkrati najbolj prepoznavna točka Lindava. Ne boste verjeli, ampak če ste dovolj pogumni ali nori, ga lahko celo preplezate. Fajn, da dež pada, ne? Po prognozi. A veš, da je res zubešta, da bo dež dol? Ja. Kako sem vesela za njih? Ja. Veš, ko se ne spremeni ne zgodba, lej. Ja. Sonček je vroč. Do vhoda v staro mestno obzidje se morate zopet vrniti na vzhodno stran otoka. Še zadnji sprehod po Maksimilijanovi ulici, še zadnje lovljenje vonja preteklosti, še zadnji pogled na prečudovito kulturno dediščino in še zadnja fotografija za nepozaben spomin na prekrasne trenutke v Lindavu. En sisterjem. Lušni ste, ka slika. Lej se, pol Lindava se ustavili, zaradi tega, kar mi slikamo.